Spoštovana filmska ekipa, spoštovani košarkarji, hvala za pomen in spodbudo. Aplavz. Verjamem, da je imel nekaj takega v mislih tudi gospod Aleksandar Todorović, ko smo se prvič srečali in vse do danes. Namreč Aleksandar, rada bi ti čestitala in se zahvalila, ker mislim, da si motor in gonilo tega prijateljskega srečanja v Ljubljani, gospod Aleksandar. In verjamem, da je tvoja želja nekje, da ne tako daleč od danes v prihodnosti vrnemo to prijateljsko srečanje s slovenskim filmom slovenskega režiserja o legendarni Olimpiji oziroma, kaj ne? Preden predam štafeto Goranu, se veste, ob koncu še zahvale in pozdravi in ponavadi se konča s starši, tako da nekaj podobnega bom naredila. Namreč kljub moji nižji rasti tudi sama prihajam iz košarkarske družine in moje spomini iz otroštva so še vedno nekje na Ježci, kamor sta naju skupaj z bratrancem vodila moj oče Tilen in moj stric Aleš Peče. Pozdravljena, imam vaju rada in hvala za te spomine. Upam, da imate s seboj tudi fotografije, vabila oziroma vse tisto, biltene in podobno, kajti jaz mislim, da so naši častni in ostali posebni gostje pripravljeni za podpisovanje in avtograme kasneje v kavarni, kamor vas v imenu Kinodvora in Mestne občine Ljubljana vabim kasneje tudi na pogostitev. Goran, skrajni čas, izvoli. Hvala. Dober večer še v mojem imenu. Jaz vem, da bi radi vi vsi čim prej šli ven in nadaljevali svoje prijetno druženje, ampak vseeno, glede na to, da so z nami ustvarjalci filma, da je z nami gospod Pajca, ki je sodeloval osebno pri tej zgodbi in seveda tudi mnogi častni gostje, med njimi Ivo Danev, bi vseeno spregovorili še nekaj besed, da dodamo še tej zgodbi še nekaj mogoče ljubljanskega duha. Zato na oder vabim gospoda Zorana Slavića, režiserja, scenarista in velikega promotorja tega filma, ki mu hkrati tudi čestitam za to izredno delo. Gospoda Pajco Skorobrina, Mariborčana in Zrenjaninca in priča vseh teh dogodkov in pa seveda velikega Iva Daneva, ki je, kot nam bo kmalu zaupal, svojo prvo tekmo odigral prav proti Proleteru iz Zrenjanina. Ampak samo preden vam dam besedo, vseeno bi vprašal Pajco, kakšni so občutki, mogoče, če vseeno začnem z vami, kakšni so občutki, ko se pogleda ta film, ko se prebudijo spomini? Mogoče. Ja, če potegnemo rezime tega filma, lahko ugotovimo, da je Zrenjanin športni grad. Tam ni samo živela košarka, enako je bila odbojka, enako plavanje, enako vaterpolo, nogomet, rokoborba, tako da in na koncu košarka. Jaz sem osebno probal vse te športe in na koncu sem si ostal pri košarki. Jaz sem bil član te mlade selekcije, ko je začela kot pionir v Proleteru, šla skozi selekcijo in trije nas iz te ekipe, ki je na koncu bila to, kar je dosegla, prišli v prvo ekipo.
res je, da Proleter je imel tu srečo, da je imel 5-6 vrhunskih igralcev, ki so vsaki po svojem bili izjema v košarki v tem času, a da druga udarna petorka, ko sem jaz tudi bil član te, seveda zraven tih takih močnih zvezd nismo imeli veliko šanse, da se spravimo v vrh te košarke. Bi omenjal samo en interesanten pojav, ki je bil v tem času, ko je ta popularnost bila tak na tem nivoju, da na treningih Proletera so bili od 500 do 1000 gledalci vsakokrat. In po opravljenem enem delu treninga potem smo igrali na 2 koša. Na eni strani so bila prva petorka udarna, na drugi pa druga petorka udarna. Večkrat ta druga petorka je zmagovala. In seveda to je bila i tak močna konkurenca med sabo, tako da ta publika je imala kaj videti v tej košarki. Ivo, se bo vrnila, to nisva končala, da se ne boste ustrašili. Ivo, kako je bilo igrati proti temu Proleterju? Vi ste, kot ste mi zaupal pred tekmo, pred filmom, prvo tekmo odigrali proti njim. Ja, morda bodo navijači Proleterja razočarani. Ko sem jaz prišel leta 1956 v Ljubljano, Hašku, je bila moja prva tekma proti Proleterju. Oni so že bili državni prvaki, vendar jaz nisem gledal statistike, ampak mislim, da smo jih takrat premagali več kot 40 košev razlike. Ampak to nič ne pomeni, ne? Ker potem naslednje leto sem jaz nastopal z to petorko, ko jo zdaj tlele v filmu prikazujejo, Loci Engler, Radojčič, Katič, pa ne vem, ki je bil še ta peti, smo igrali na Evropskem prvenstvu leta 1957 v Sofiji. Med nami je recimo Bogdan Miller, ki je takrat sam premagal 2 ekipi. In to, mislim, da so bili Čehi, pa ne vem še en, ker Bogdan je bil fenomenalni igralec. Ti igralci so bili res državni prvaki, ampak potem so bili leta 1957 že malo v zatonu, ampak smo bili na turneji po Kitajski in dejansko so bili večkrat v prvi petorki. Na Kitajske smo vse 4 tekme z reprezentanco Kitajske izgubili, ker so že imeli takrat dvometraše. 5 tekem smo z pokrajinskimi reprezentancami zmagali, ampak od takrat imam v spominu Vilmoša Locija, ki je edini pil šnops iz rižev Žganja. Ker mi takrat nismo pili teh žganic, in on je to popil, potem je pa dal na en krožniček, pa je pržgal in to je gorelo kot en tak. Tako da jaz imam lepe spomine. Od te ekipe sem največ se družil z Milutinom Minjo, s katerim smo veliki prijatelji, tudi z njegovo soprogo. Danes sta tukaj tudi Maja, ki je izredna okulistka, če imate probleme z očmi. Prosim, vam bom zriktal, da boste šli v Ajdovšno. Pa Vlado, ki smo... To ni bil EPP, to je čist... Ne, pa Vlado, ki smo mu takrat pomagali, da je zbežal iz Srbije, ko so bili tiste nesrečni dogodki in me veseli. Jaz sem mu takrat svetoval, naj dobi eno deklico na fakulteti, pa da se poroči, da bo dobil državljanstvo, ampak zdaj je srečno poročen. In me veseli, da sta tukaj z nami.
Čestitke. Pajica, samo preverva, v filmu gospod Engler pravi, takrat noben ni nič štev, ne? Ampak tu vidimo, da tudi po 60 letih, tudi po 60 letih gospod Ivo Darev ve točno koliko pik so premagali, ne, 40 let. A vaš spomin je tudi toliko dober, ali se vi spominjate tega malo drugače? Ne vem, če njegova statistika dobro je evidentirana, ne? Ker tega se res ne spomnim. Ti se spomniš, ne? Dobro. Hudo. Včasih je dobro tudi kaj pozabiti, ne? Še eno vprašanje za oba v bistvu. Tudi v filmu je en lep moment, oziroma ki govori, kako, mislim, da, ali je to celo pred filmom, zdaj se mi malo pomešalo. Gospod Engler pravi, smo se družili, pa potem smo se sprehajali, pa takrat v bistvu sveja ni bilo nekega denarja, mislim, v tej košarki, ne? Mislim, da zelo lep moment je recimo, ko po premieri, mislim, da v Zrenjaninu na YouTubeu sem gledal, ko da izjavo tudi gospod Engler in pravi, ja imam imam dvoje dece, imam 4 unučad, imam ženu, ja sam zadovoljan čovjek, ne želim ništa više. To je, če bi danes vprašali košarkarje po koncu karijere, bi hodili vse nekaj več, ne? Tako, mislim, bi verjetno začel naštejati hiše, pa sada, ampak je bilo drugače, ne, takrat, ne? Mislim, tudi tako, ni danes ekipe preletijo, odletijo, če uspejo na kakšno večerjo, kdaj še iti, ampak ni bilo tega druženja tako intenzivnega, tega rivalstva, ki se je nekako gojilo, mislim, prav v smislu, da je pomembna je zmaga, vse drugega tako ali tako nisi mogel imeti veliko od tega, ne? Sploh v tistih začetkih, ne? Tako bi povedal, da v ekipi je bila absolutna homogenost. Mi mlajši, recimo Loci je bil starejši od mene 9 let, ne? Smo zelo respektirali in spoštovali to njegovo igro in je bil na neki način kako bi rekel podstrek za vse nas, da se potrudimo. In res, jaz se spomnim, da so mi od zjutraj, ko so bile počitnice šolske, od zjutraj o 8 ure, recimo, pa do zvečer, do 8 ure, bili na igrišču. Jaz doma nisem prišel na kosilo, seveda bil sem kregan, zaradi tega, ker nisem prišel. Enako je za Minjo, ker smo skupaj in trenirali in tako naprej. Ta homogenost je bila prisotna in to je krasilo celi tim, da nikoli ni prišlo do nekega konflikta med nami. Jaz se ne spomnim tega. A kar se tiče teh materialnih pogojev, seveda na nobenih pogojem ni bilo. Pozneje so začele neke štipendije, samo vis-a-vis tega bi omenil en dogodek, ko smo šli, pa mislim v filmu se to omenja, ko smo šli na Dunaj igrati tekmo, takrat smo seveda vsi igralci, bila je šansa, da kupimo ping-pong žogice, vžigalnike, ure in tako naprej. In to smo nakupili preveč, ne? In potem, ko so se vračali nazaj, ne, takrat je bila cone so bile v Avstriji, ruska, in ko smo se vračali nazaj preko Maribora, smo ugotovili, da od Graca pa do meje je skozi ena oseba šla hodnikom in skupaj gledala. A mi smo vse to skrili v sedež in združili v te kovčege, ko smo imeli torbe in odložili te torbe
smo dali v eno ali dve kabine i kad smo prišli u Maribor, cariniki su prišli i takoj direktno su vedeli kateri kupe je imao te skrite stvari i potem su dvignuli te sedeže i ono se zrušilo, tako da puni kupe je bio žigalnikov, ping-pong žogice su i tak naprej. Naš predsednik je potem moral ostati v Mariboru, mi smo pa nadaljevali, da bi skrili ta dogodek v javnosti. Pa so spomladi prespali in čakali predsednika. Putnik je bil takrat predsednik in naslednji dan seveda je prišel, bez da bi imeli bilo kakšne posledice tega, razen da so nam to vse pobrali. In vi ste šli potem živeti v Maribor, da bi to najdli, kam so to skrili in dobili nazaj. Ker vi smo to planirali v komisionar, da gre, ne, pa da prodajamo to in potem, da dobimo neki denar. Pa nismo prišli do tega. Ivo, zdaj malo prej sva se z Zoranom Stojačičem, sodelavcem pri filmu pogovarjala in je rekel en tak super stavek, je rekel, Ljubljana, to je Ivo Danev. Sem vedel, da boste to rekli. Ljubljana je Zoran Janković. Ker hotel sem se navezati namreč na to misel tudi prej, ne, v bistvu ni tega bilo toliko materialnega, ampak ostal je pa spomin, ne, ampak a je zares ostal, ne, mislim, koliko se vam zdi, zdaj tudi ste strelili, ne, jaz nisem Ljubljana, ne, ampak če mene vprašate, seveda ste. No, jaz sem tudi Mariborčan. Dobro. Ampak ste Ljubljana. Živim v Ljubljani. Koliko Zoran Predin, mislim. To. Časnem. Hočem reči, a imamo, se vam zdi, da ima ta nek naš prostor, recimo ta spomin, da to še živi, to, kar v bistvu naj bi ostalo po teh velikih uspehih, da se ljudje tega spominjajo, da spoštujejo, ker to mislim, da je tudi namen tega filma, o tem bom potem vprašal še Zorana, ravno, ker se mi zdi na nek način ustvarjanje, kot v filmu rečemo, tega manjkajoče vezi, ne, se mi zdi, da tudi Ljubljana je eno mesto, ki zelo pozablja to zgodovino, ne. Ja, ne bi rekel. Tudi naš župan, recimo, se spominja tega, da si je rekel, da mora iti kupati smeti na Gorenjsko, drugače bi bil danes tukaj, ne. Ampak rekel bi, da ni treba povezovati športa s temi komercialnimi zadevami. In jaz nikoli nisem primerjal mojih časov s sedanjimi časi, pa temi milijoni, ki jih imajo, jaz nobenemu nisem nevoštljiv. Ampak takrat smo živeli eno romantično življenje brez sredstev, recimo ples na vodi smo v Mariboru imeli in ker ni bilo denarja, smo hodili po presledkih gledati, ne, ker tisti biljeter, ne, ko smo mu kazali, da ima ta zadnji karton, nas je potem za ušesa ven vlekel, pa smo šli pa drug dan gledati pa od takrat naprej, ne. Tako da to mislim, je nesmiselno zdaj primerjati tiste čase s sedanjimi. Meni je žal, da je Bogdan Miller ušel, ne, ker on bi malo več lahko povedal, ne, o teh zadevah, ko je švercal zadeve, ne. Ja, tako da mislim, to ni pomembno zdaj. Zdaj smo tle zaradi košarke. Mene veseli, da smo zvedli, jaz poznam zrenjaninsko košarko. Sem prijatelj bil, kot sem že povedal, z vsemi. Največ kontaktov sem imel pa z Milutinom Minjo, ne. In takrat je bila čist druga košarka in drugi časi in jaz jih ne bi primerjal s sedanjimi, glede financ, mislim. Ja, ne, pa ne, mislim, sploh ne gre za primerjavo, bolj gre, koliko v bistvu so tisti časi se zdi še prisotni v današnjem času, koliko recimo današnji športniki, mladi košarkari sploh vedo o tistih časih, koliko... Mislim, da ne vedo, ker če bi vedeli, potem bi boljš mental osebne napake, ne. In bi manj zgrešili, ne.
ker bi bili dlje na igrišču. Ne. Mi smo bili cele dneve na igrišču, ker ni bilo denarja, ni bilo za televizijo, za kino, za ne vem kaj. In smo cele dneve preživeli na igrišču. Ampak to ni primerjava, ne da bi se hvalil. Ne. Je pa res, da sem takrat jaz prišel v Ljubljano, ne, in smo potem že naslednjo leto bili državni prvaki. In potem še 6-krat do leta 70. Kasneje pa ni bilo več tega. No, odlična v bistvu istočnica, ta ni bilo televizije. Namreč moje vprašanje za Zorana. Zorane, Božidar Maljković isto poslije premijere govori o tome kako su mu Aca Nikolić i Ranko Žeravica sa nekim posebnim žarom u očima pričali o Lociju. Znači nije bilo snimci. To su znači legenda koja se prenosila ovako s ljudima koji su se prisjećali. I koliko to uopšte može da konkuriše današnje, znači gdje svaka utakmica iz 100 uglova snimljena, ne znam, sada LeBron James, Steph Curry, mislim, koliko mladi ljudi uopšte imaju ta vrsta legende, mogućnost da se umješa u to današnje savremeni život. Ali prije nego što odgovorim, dopustit ćeš mi dve rečenice. Pre svega, drago mi je što smo u Ljubljani, izuzetno mi je drago. To su veliki sportski prijatelji Zrenjanina, tako da se zaista osjećam uzbuđeno ovdje pred vama i doživljavam ovo maltene kao veće iskušenje od premijere. I to zaista iskreno kažem, zato što je ono bila priča za Zrenjanin o Zrenjanincima. U Novom Sadu znaju Zrenjaninca, ovdje je ipak jedna priča koja će teže dopreti do vas, ali sudeći po aplauzu razumeli ste i svidjelo vam se. Prije nego što krenem na odgovor na ovo pitanje, pre svega zahvalio bih se gospodinu Aleksandru Todoroviću, bez koga ne bi bilo mi danas ovdje, jer on je učinio zaista na čovečanski napor da mi dođemo ovdje. Nije da se Ljubljana branila od nas, naprotiv, ali je to bilo toliko posla koje on uspeo velikom požrtvovanošću da uradi. Drugo, ovdje film o zrenjanskim košarkašima, veteranima, legendama dočekuje i promoviše jedan Ivo Daneu i to je velika čast za nas. Zaista velika čast za film i za nas kao autore. Pošto sam ja i pisac, ja dopuštam sebi da se malo i emotivno angažujem. Ima tu velikog uzbuđenja sedeti u Ljubljani pred projekciju filma pored jednog Iva Daneva. Zaista to kažem, ne šalim se. Zaista sam. Apsolutno, to je treće što hoću da kažem. Ovo je praktično posveta generacijama koji su ovu košarku u ovoj regiji, nekad u zajedničkoj državi, a sada u ovoj regiji učinili velikom. Ovo je film o predvorju velike svetske slave bivše jugoslovenske košarke, u kojoj ste vi veterani koji ste iz 56. i 56. veliki doprinos dali. Tako da je to ta treća dimenzija izvanfilmska, emotivna, ljudska i intelektualna dimenzija koju ja doživljavam i koju sam pokušavao da utkam u ovaj film. Sad direktno da odgovorim, iako ajde kad se već zahvaljujem, zahvalit ću se još jednom čoveku koji nije danas prisutan, to je Dušan Udicki koji mi je pomagao u ovom filmu, koji je izuzetna tehnička, tehnološka i inovativna rešenja našao da rešimo niz problema koji su se nametali baš zbog ovog što si ti pitao. O utakmici Proletar Crvena zvezda nema santimetar trake. Nema, ništa nije snimljeno. Od ovih velikih igrača postoje samo filmski materijali
o Lociju i Engleru, ali ne u Proleteru, nego u Partizanu i o Minji u Zvezdi. Znači, mi smo se sukobljavali sa dve stvari. Prvo, sa jednim velikim problemom kako oživeti tu epohu. Jer nije nam cilj bilo da rekonstruišemo rezultate, nego da se vidi kontekst tog vremena. A s druge strane, ovo što si ti pitao, to je jedan od većih problema bio, kako je u osnovi jednu dokumentarističku i vaspitnu priču pretočiti u modernu formu. Ja i autori, ispred mene stoje dvojica vrlo značajnih učesnika u ovom filmu, producent Đula Ferdeš i moj imenjak Zoran Stojačić, koji su takođe utkali sebe i svoje vreme u ovaj film. Mi mislimo i po reakcijama publike u Srbiji da smo uspeli da nađemo formu da ne bude dosadno. Jednostavno, čini mi se da se ljudska dimenzija te priče pojavljuje, da su to zaista heroji, sportski heroji svoga vremena koji su temelj buduće velike košarke na ovim prostorima. U amaterskim uslovima, uz jedan neverovatan, požrtvovan i osim u prihodima izuzetno profesionalan rad. To smo pokušali da pokažemo kroz slojevitost izraza u ovom filmu, uz rekonstrukciju utakmice koja ne postoji kao snimak, da dotrajamo tu atmosferu. Srećom imali smo dvojicu živih aktera te utakmice koji su komentarisali subjektivno svoj doživljaj te utakmice. Tako da, jer prvi cilj autora, nas svih koji smo radili, je da napravimo jedan omaž toj generaciji. To je velika košarkaška generacija koja se u Zrenjaninu nikad nije ponovila. Nadajmo se da će se u nekoj budućnosti ponoviti. Znači, to je prvi cilj. Drugi je cilj da pokažemo kontekst vremena. 56. kao što ste vidjeli, svašta se dešava i u Jugoslaviji, i u Evropi, i svetu. I treći, možda najveći cilj, je da mladim košarkašima današnjice i u Srbiji, i u Sloveniji, svuda u ovoj regiji pokažemo da su to zaista bili velikani, da su to bili veliki ljudi i da treba uspostaviti novi sistem idola i podsticaja. Nek budu to i NBA igrači, ali igrači koji su iz ovih naših krajeva, iz naših ulica, naših trgova, hala, su bili velikani i ajmo, deco, košarkaši, a i svi sportisti, naučite jezik budućeg uspeha. A taj jezik je jako jednostavan. Trenirati, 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 voleti sport i voleti kolektiv u kome se nalaziš i onda možeš postići rezultate. To je ovaj film pokušao na primeru jednog malog grada, male sredine, koja je te 56. pobedila velikane i sada se našalim i otvorila prostor da iduće 57. Olimpija postane prvak Jugoslavije. Evo to je. Ja sam ovaj film na neki način shvatio i kao pokušaj da se uspostavi neki ili doda jedan detalj toj kolektivnoj memoriji koja se gubi. Ima li, mislim, vi vjerojatno kad ste radili film doživljavali ste koliko u stvari ljudi pamte, ne pamte, kako, je li to problem to da je ta kolektivna memorija jednostavno se briše i nestaje i u Zrenjaninu, kao što je ovdje, što kaže Ivo Davorne, pa ljudi ne pogađaju više slobodna bacanja. Apsolutno. Kolektivna memorija, ajde još da nazovem to kulturom pamćenja. Kultura pamćenja je u modernim vremenima doživjela jednu ogromnu eroziju. Svaki dan dobijemo nove senzacije iz svih oblasti, najdirektnije i najbolnije su one iz politike i iz porodičnog života, ali iz tog društvenog života bombarduju nas svim i svačim. Nalazimo se u centru jedne medijske svetske konfuzije i ovde zaista pokušavamo
ne naknadnom pameću, jer mi ništa ne menjamo u istoriji. Mi samo, evo, ja sam napravio jednu izmenu pseudoistorije i to je, priznajem javno, a i u filmu sam rekao. Na šampionskoj slici nema Ljube Katića. Nije bio, nije se slikao. A on je tu bio jedan ja sam dodao fotografiju, ali sam to u filmu i objasnio zašto. Znači, mislim da je zadatak nas sadašnjih sportista, trenera, umetnika, filmskih radnika, da iz te prošlosti koja nije više egzaktna, nije više definisana precizno, izbacimo korovi i pronađemo one stvarne bisere i tome odamo dužno poštovanje, ali ne kao pravljenje novog arhiva, nego kao podsticaj stvarnosti. Da vidimo, vi verovatno bolje znate ko je Ivo Daneo, nego što Zrenjaninci znaju ko je Vilmoš Loci. Što je naš propust, ne znam kako da kažem, ali ovim filmom mi to ispravljamo. Verovatno imate i vi stvari koje u istoriji Olimpije i drugih sportova treba obnoviti. Treba uspostaviti jedan sistem vrednosti koji je sasvim drugačiji. Ne može sistem vrednosti biti taj i taj igrač prešao iz Minnesota u New York za toliko i toliko para. Sistem vrednosti je ovo je živ čovek koji u ovoj sredini napredovao do ovih visina. I njegovo mesto, kao što je Locijevo kod nas i ovih svih igrača, svih 12, Daneovo i njegove generacije, buduće generacije na Panteonu, jednom sportskom, eto, to je zadatak. Jer da smo napravili klasičan dokumentarni film, to bi gledali akteri to, znači veterani, koji, da ne grešim dušu, bi nalazili 1000 mana. Jer svaki ima svoju viziju kako je to izgledalo i ko je bio najbolji. Svaki ima svoju statistiku. Gledali bi njihova porodice i gledali bi kritizeri. A normalan svet ne bi ni gledao. To je anahrono sporo i tako da. Evo, to je i moja ambicija i ovih ljudi koji su radili sa mnom i neskromno mislim da smo uspeli. Evo, slažem se mislim da je naš čas se že počasi izteka, ker mislim, da se ljudje bi se že želeli pomeniti o teh statistikah in zmeniti od zunaj. Tako da samo še na kratko za konec, mogoče še eno vprašanje obema, da se navežem tudi na to Zoranovo, mogoče za Pajico. Ivo Gajić, gospod, ki je napisal precej debelo knjigo o zgodovini slovenske nogometne reprezentance, je tako malo in to vse nekako za svoj denar in svoj trud in nekako potem tako malo razočaran pojavljal, če bi bila po hrvaški reprezentanci, bi pa tega prodal na ktone, ne? Se vam zdi, da je drugačen odnos do športa pa zgodovine športa, recimo, ne vem, v Mariboru pa v Zrenjaninu, ali se tu razlikuje? Ali je povsod tako, da radi na te stvari pozabljamo, pa jih je treba obnavljati potem tako? Samo nekaj bi pri tem povedal. Moja številka je 12. In če bom rekel kakšno neumnost, ne zamerite preveč. Zdaj, kar se tiče tega vprašanja, jaz mislim, da takrat to primerjava Ja, zdaj, koliko se spominjajo recimo teh športnih stvari, ali pa kakšen sploh odnos do športa v Zrenjaninu, pa recimo v Mariboru, čisto, je to podobno ali je neka bistvena razlika, če se vam zdi čisto? Jaz, če ocenim to primerjavo, potem mislim, da Zrenjanin v tem smislu zaostaja. Zaostaja, ker ne vem, kakšna je
tam pozicija športnih klubov vizavi sponzorjev in skrbi recimo inštitucije, kot je občina, da pomaga, ker vem, da je vprašanje proračuna in tako naprej. Samo jaz imam občutek, da tam tega potencijala je manj, kot je recimo v primerjavi Maribor. Če v Mariboru rezimiram, za Maribor rezimiram, potem recimo lep primer je nogometni klub Maribor. Jaz sem bil fosil tega kluba praktično od 74. leta pa do 2006, ko sem bil en čas i predsednik kluba. Mi so se takrat intenzivno borili za vsaki cent, tako da rečem, sponzorskega denarja. Jaz sem takrat imel vizijo, ko se dejansko je ta vizija na neki način praktično realizirala, ko je Zahović prišel v taj klub in ko je začel profesionalno se obnašati. I praktično on je skozi transfere uspeo sanirati klubski proračun i omogućiti razvoj tega kluba i stabilnost. Tako da je tu situacija čisto drugače, po mojem. Ivo, čisto za konec, samo še vprašanje. Če bi v Sloveniji nekdo se odločil narediti podoben film o nekem obdobju, o neki zgodbi, preveč naslovov je, mislim, da bi zdaj vse v en film. Preveč je bilo teh velikih dosežkov, da bi v en film, ampak če bi vi mogli, ne vem, zbrati eno zgodbo, eno tekmo, recimo, ki bi si zaslužila film, katera bi to tekma ali pa zgodba bila? No, jaz ne morem primerjati Zrenjanin z Ljubljano in Slovenijo, ne. Jaz govorim o ljubljanski zgodbi. Ja, vem, ljubljanski, slovenski zgodbi. Olimpija, Ivo Danev, reprezentanca. Meni je edin žal, da takrat televizija ni delala v letih 63 do 70, ne, ker imamo edin posnetek z tekme z Amerikanci leta 70, ampak jaz, ko sem gledal posnetek, sem se smejal prvič, kakšne drese smo imeli, koliko počasni smo bili. Tako da, mislim, jaz ne bi priporočal, da se dela kakršenkoli film. Ne se bi rekonstruirali z boljšimi hlačkami. Ne, ni dovolj dokumentacije, ne. Bi lahko marsikaj povedal, ampak mislim, da je v Sloveniji nerealno, ker prvič ne moramo dobiti sponzorjev. Ne, pa če sanjava, zdaj pa čisto samo o sanjah, če bi bil. Jaz sem realist, jaz sanjam o drugih rečeh, ne o filmih, pa o tem, ne, tako da ne priporočam, da bi kdorkoli se lotil tega, da bi delal kaj takega. In čestitam, da so naredili Srbi tist Bit ćemo prvaci sveta, ki je igran film, pa je marsikaj izmišljenega. Čestitam Zrenjanincem za ta film, čestital bi jim, sem z veseljem gledal in jim želim srečno pot domov. Najlepša hvala. Jaz upam sicer, da vaša priporočila ne bodo padla na plodna tla in da bo kdo vseeno naredil tudi kakšen ljubljanski film, da boste tudi njemu čestitali. Ampak... Ne bo, ker moj prijatelj piše knjigo že več let, ampak še prva stran še ni napisana. Lejte, deva ostati optimista. Hvala vsem, hvala predvsem gostom iz Zrenjanina, hvala in čestitke igralcem Olimpije. Hvala vsem, ki ste prišli, zdaj pa...